Lepo pozdravljeni. O vzporednih zgodbah bomo govorili o podjetju Lafarge, ki zapira vrata v Trbovljah. Na cesti naj bi ostalo 56 delavcev. Po drugi strani o človeku, ki si že leta in leta ustrajno z argumenti prizadeva, da bi lahko družina, vsi, ki tam prebivajo, živeli v okolju, kjer jih ne bo strah za lastno zdravje. Tudi za ceno tega, da ga morda marsikdo krivi za izgubo delovnih mest. Pravi spor pa mora biti drugje. Tam, kjer se odloča, ali bo zaprtje tovarne res pripeljalo do popuščanja in zniževanja okoljskih meril, zato, da bo podjetje še naprej imelo velik dobiček. Adijo Merovič. Ko bo padlo zadnje drevo, ko bo zastrupljena zadnja reka, ko bo umrla zadnja riba, šele takrat bodo spoznali, da se denarja ne da jesti. Ta indijanski pregovor je vodil Uroša Macerla skozi desetletje boja za čistejše okolje. Lani je ugasnil TET termoelektrarna Trbovlje. Letos še cementarna Lafarge. Danes ustrajnega Trboveljčana in njegov eko krog pozna skoraj vsa Slovenija. Prizna, da so izčrpani. Lejte, oni so zamenjali, ne vem, 50 direktorjev. Vmes se je zamenjali 50 ministrov. Da mi pa smo eni nisti, ampak mi imamo to prednost, mi imamo resnico. V Zasavju nikoli več ne bomo dovolili, da se ta zgodba ponovi. Macerla bi lahko kovali v zvezde, a dejstvo je, da njegov trud in trud eko kroga v resnici ni bil glavni vzrok, da so veliki onesnaževalci ustavili industrijo v Zasavju. To se je zgodilo samo od sebe, zaradi ekonomske računice, ker se jim to več ne splača, ker ni več velikih dobičkov. To je kruta resnica. Spomnimo, najprej so zaprli rudnik in čez čas je termoelektrarna Trbovlje ostala brez premoga. Ni se splačalo, da bi energent uvažali, da bi kotle posodobili. In aktualna zgodba v Lafargeu je podobna. 10 let so kurili na petrol koks, čeprav za ta energent niso imeli dovolenja. Dovolenje so imeli za premog in še vedno bi lahko kurili na premog, vendar premoga v rudniku ni. Če bi ga uvažali, bi bilo to 10-krat dražje od petrol koksa. Torej, z bogom dobički. Zato je Lafarge nehal obratovati, pripoveduje Erika Oblak iz organizacije Ekologi brez meja. V poslu danes se v bistvu meri samo dobiček, ne? A ne delničari, lastniki, samo to jih zanima, koliko je pač vsako leto dobička, ne? In potem, če vi seveda rečete, da ne boste sežigali, imate tega dobička manj, se pravi, so lastniki nezadovoljni, ne? Nezadovoljni lastniki vedno najdejo rešitev. Ta je ponavadi v drugi, manj razviti državi, kjer so delovna mesta pomembnejša od zdravja ljudi in čistega okolja. Se spomnite azbesta. Na Danskem in Švedskem so ga v industriji prepovedali vsaj 20 let pred nami. Umazan postopek so preselili k nam in pri nas izpostavljeni delavci še danes umirajo z azbestozo. Danes umazano industrijo iz Slovenije selimo proti vzhodu. Lafarge je na primer del odpadkov že začel izvažati na sežig na Madžarsko. Vendar bitka še vedno ni končana. V cementarno so v zadnjem desetletju vložili več kot 30 milijonov evrov. Še vedno bi se splačalo sežigati v Zasavju, vendar rabijo dovoljenje za uporabo petrol koksa. Pričakujem, da bo Lafarge dal novo vlogo in da se bo začela nova vojna. Ne? Treba se odločiti, ali smo Zasavčani sposobni samo metati gume v peč, ali smo sposobni narediti še kaj drugega. Če nismo sposobni drugega, kot da jamramo v gostilnih in da tarnamo in da čakamo, da nam država pomaga, pa rešite nas, pa zaposlite nas, pa naredite, pomagite nam, pa si to zaslužimo. Zasavje mora obrniti nov list in jeti iz tega ven. Še pred Lafargem so v cementarni Trbovlje kurili na mazut, to je težko kurilno olje, ostanek iz naftne industrije. Potem so za sodobnejšim okoljskim dovoljenjem prepovedali uporabo mazuta in dovolili kurjenje le na premog. Vendar nekdo je dovolil, da se v oklepaju napiše petrol koks. Čeprav petrol koks ni vrsta premoga. Šele avgusta lani je sodišče razsodilo, da so se 10 let mešale hruške in jabolka. Ugotovili so, da je petrol koks tudi odpadek iz naftne industrije, ki sicer na oko zgleda kot premog, vendar ne gre za isto stvar. Mimo grede tudi premog zelo onesnažuje okolje. Zdravnica metoda Dodič-Pikpak je raziskovala vpliv težke industrije na zasavsko okolje. Ugotovila je, da je šlo v zrak vsaj 6 najbolj rakotvornih snovi. Na seznamu sta težki kovini nikel in krom, potem zelo nevaren arzen, različni benzopireni in dibenzodioksidi ter čisti benzen. Poleg teh snovi pa še svinec in živo srebro.
Samo zaradi petrolkoksa se je koncentracija benzena v zraku povečala za kar 270%, ugotavlja zdravnica. Če si ti istočasno izpostavljen šestim karcinogenom, ne gre za to, da bo vsak posebej deloval, ampak je velika nevarnost, da ti delujejo skupaj in da na ta način je veliko večja verjetnost, da bojo ljudje, če ne druzga, vsaj pljučni rak, zbolevali bistveno več kot ostalo prebivalstvo. Za cementarno industrijo so evropske države prilagodile posebne normative. Normativ je kompromis, da ne bo pomote, karkoli rakotvornega spuščaš v zrak, ogrožaš življenja. Varna meja ne obstaja. Med sodniki in zdravniki je razkorak. Zdravniki vedno govorijo o verjetnosti nastanka raka, sodniki pa upoštevajo le dokaze. Zato je nemogoče dokazati, da je na primer Janez Novak 5. aprila ob 3. popoldne iz Lafargea vdahnil tisti benzen, zaradi katerega je 5 let kasneje dobil levkemijo. Zato razvite države uporabljajo tako imenovani varnostni princip. Če mene sodnik vpraša, povejte, koliko več tega in tega raka z petrolkoksa, ne bom znala povedati. Verjetno ne boste verjeli, da obstaja formula, kjer izračunajo, koliko ljudi bo pri tem normativu zbolelo. In seveda je potem naprej izračun, koliko jih bo pa tožilo, koliko pa jih sploh ne bo vedlo. In tukaj je dejanski izračun, kaj se nam splača. Iz Zasavja smo prišli na Primorsko. Tu za menoj se žigajo do 300 ton odpadkov na dan. Nekatere odpadke celo uvažajo, na primer gume iz Italije. Zakaj Salonit Anhovo sme vse, česar Lafarge ne sme? Delovna mesta. To je najmočnejše orodje onesnaževalcev. In cementarna sežigalnica Anhovo zaposluje kar 2/3 lokalnih prebivalcev. Tu v Anhovem je uporaba petrolkoksa dovoljena. Torej tudi Lafarge bi v prihodnosti lahko dobil novo okoljsko dovoljenje. Na tehnici je petrolkoks in delovna mesta. V Zasavju pa je stopnja brezposelnosti že tako nadpoprečna, razlaga županja Trbovlje. V preteklosti so župani že večkrat popustili tej multinacionalki. KPK je v preteklosti že obravnaval sum korupcije takratnega župana Bogdana Baroviča, ki naj bi v zameno za gradnjo zimskega bazena vplival na pridobivanje dovoljenj za sežig 100 ton odpadkov na dan. Do korupcije ni prišlo, ker mu Lafarge nikoli ni izplačal denarja. Mi na občini nimamo merilnikov, nimamo usposobljenega osebja, ki bi izvajalo takšne ali drugačne preverbe, ampak ima zato država institucije, ki jih tudi plačuje in so tam strokovnjaki, ki so za to področje zadolženi. Nas pa čudi, pa se počasi že kar malce tudi zgražamo nad dejstvom, da zadeva traja sedaj že skoraj desetletje in še vedno ne vemo kaj in kako. Izgubljamo pa tako na eni strani podjetje, na drugi strani okolje. Ekologi brez meja za zgled izpostavijo Ljubljano. Sprva je Janković planiral postavitev nove sežigalnice, potem pa je obral povsem drugačno strategijo. Rajše ločeno zbiranje odpadkov. In danes je Ljubljana prva evropska prestolnica s ciljem postati brez odpadkov. Zero waste koncept. Ljubljana se je odločila, da bo te procente, ki so že danes na evropskem nivoju odlični, v bistvu še izboljšala v naslednjih letih. Samo v Evropski uniji recimo imate že nekje 300 lokalnih skupnosti, ki dosegajo, ne vem, 70, 80, nekatere celo že preko 90% ločenega zbiranja in osnovne izrabe svojih odpadkov. Absolutno se da tudi brez sežigalnice. Ne? Sicer pa bi celo cementarne lahko izdelovale zeleni, okolju prijazni cement. Na trgu je precej dražji, vendar v prihodnosti bo ravno to trend razvoja. Podobno kot je fair trade, poštena kupčija. Če kupite na primer oblačila iz tretjega sveta, dobite jamstvo, da na račun cene niso izkoriščali otroške delovne sile. No, z zelenim cementom dobimo jamstvo, da izdelek ni ogrožal zdravja ljudi in okolja. Mi smo iskali rešitve, da preko zelenih naročil država favorizira nakup cementa iz trboljske cementarne, ki bi bil narejen z čistim energentom. In bi se izenačilo. Po drugi strani bi prihranili v zdravstveni blagajni, ne? Ampak vodstvo to sploh ni zanimalo. Tako kot danes jih ne zanima ponudbe ministrstva, da bi obratovali na premog. Zanima jih enorm dobiček z sežigom odpadkov. Samo to. Uroš zdaj redno prejema telefonske klice iz skritih številk. Na grožnje se je vseh teh letih že povsem navadil. Kot tudi njegova družina. Pravi, ali se borimo za pravico do zdravja, ali pa postanemo hlapci ene tovarne. Že dolgo ne bi smela biti na tehnici delovna mesta in zdravje ljudi.